Feromagnetik v magnetnem polju. Magnetilna krivulja. Pri poizkusu opazujemo odvisnost magnetnega polja od vzbujalnega toka pri magnetenju in razmagnetenju feromagnetnega jedra. Opazovani merjenec je tuljava s 3000 ovoji, ki je navita okrog jedra iz jeklene litine. Snov se v magnetnem polju magnetizira. Glede na način magnetizacije ločimo med diamagnetnimi snovmi z relativno permeabilnostjo malenkost manjšo od 1, paramagnetnimi snovmi z relativno permeabilnostjo malenkost večjo od 1 ter feromagnetnimi snovmi z relativno permeabilnostjo bistveno večjo od 1, nekje med 10 in 100 tisoč. Gostota magnetnega pretoka pri slednjih je bistveno višja od tiste, ki bi pri enaki magnetni poljski jakosti bila v zraku. Temu pojavu botruje zasuk Weissovih domen v smer magnetnega polja, kar polje ojača. Odvisnost gostote magnetnega pretoka od magnetne poljske jakosti oziroma toka magnetenja se imenuje magnetilna krivulja in je pri feromagnetnih snoveh nelinearna. Začetna magnetilna krivulja je tista, ki podaja odvisnost gostote pretoka od jakosti polja pri postopnem povečevanju le-tega od začetne ničelne vrednosti. V grobem jo lahko razdelimo na 3 področja. Prvo področje, v katerem se Weissove domene stapljajo, je začetni položnejši del krivulje magnetenja. Drugo področje sukanja Weissovih domen v smer polja, v katerem magnetna krivulja strmo raste, in tretje področje nasičenja, kjer so že vse domene orientirane v smer polja tako, da ni več bistvenega povečanja gostote magnetnega pretoka s povečevanjem magnetne poljske jakosti. Feromagnetno jedro je sestavljeno iz 2 predelov, čigar preseka sta v razmerju 1:4. V širšem predelu je zarezana ozka zračna reža, ki omogoča vstavitev ploščate sonde za merjenje magnetnega polja. Ker je reža ozka, lahko stresanje polja ob njej zanemarimo, tako da je gostota magnetnega pretoka v širšem delu jedra praktično enaka merjeni v reži. Magnetno polje merimo s teslametrom, ki ga na meritev pripravimo s postopkom kalibracije. Tokrat uporabimo ploščato Hallovo sondo, ki jo vstavimo v zračno režo feromagnetnega jedra. Pri tem smo pozorni, da sondo vstavimo v sredino, center reže, ker je tam polje najbolj homogeno. V nadaljevanju povežemo tuljavo s feromagnetnim jedrom preko ampermetra na napetostni vir. Preden napetostni vir priključimo na vezje, moramo zagotoviti, da je na njem nastavljena ničelna napetost. S spreminjanjem napetosti vira nastavljamo tok v tuljavi. Na levem inštrumentu odčitavamo tok, na desnem pa gostoto magnetnega pretoka v tuljavi na merilnem vezju teslametra, upoštevajoč konstanto pretvorbe 10 mV na militesla. Najprej merimo gostoto pretoka pri postopnem povečevanju toka v navitju, izmerjene vrednosti pa beležimo v tabelo. Pri tem moramo biti pozorni, da tok v navitju res zgolj povečujemo in v nobenem primeru ne znižamo njegove vrednosti. Nadaljujemo z merjenjem gostote magnetnega pretoka pri postopnem zniževanju toka. Na koncu opazimo, da pri ničnem toku v vezju gostota magnetnega pretoka v jedru ni enaka nič, kot je to bilo na začetku procesa magnetenja. Zaključimo lahko, da je jedro ostalo namagneteno. Gostoto, ki ostane v jedru po izklopu vzbujalnega toka, imenujemo remanentna ali preostala gostota magnetnega pretoka. Da bi izničili remanentno gostoto, moramo jedro magnetiti v nasprotno smer. Zato obrnemo smer toka tako, da zamenjamo sponki pri napajalnem viru. Postopoma povečujemo vrednost toka v negativno smer in ugotavljamo, da se vrednost gostote magnetnega pretoka zmanjšuje in doseže ter preseže ničelno vrednost. Vrednost magnetne poljske jakosti, s katero izničimo vpliv preostale namagnetenosti snovi,
in tako dosežemo nično gostoto pretoka, imenujemo koercitivna poljska jakost. V tabelah zbrane rezultate pri povečevanju in zmanjševanju toka v eno smer ter povečevanju toka v nasprotno smer prikažemo grafično. Opazimo, da gostota magnetnega pretoka pri postopnem povečevanju toka narašča nelinearno ter da se pri postopnem zmanjševanju toka ne vrača nazaj po isti krivulji. Določimo točko remanentne gostote pretoka ter točko koercitivne poljske jakosti, s katero izničimo preostalo gostoto pretoka v namagnetenem jedru. Merjeno vezje povežemo na osciloskop v XY prikazu. Abscisna os podaja tok v navitju, ordinatna os pa izmerjeno gostoto magnetnega pretoka. Na osciloskopu je prikazana odvisnost gostote magnetnega pretoka pri postopnem naraščanju toka v tuljavi, njegovem upadanju in naraščanju v obratno smer. Tudi na tem oscilogramu lahko določimo remanentno gostoto pretoka in koercitivno poljsko jakost.